хайде как се помени соразмерност между вишина оплачени приспелка, а вишина оплачена е подобна. Това е най-добринен за реформа. Dejansko temeljno načelo, ki se tukaj v novi zakonodaji oziroma v novem zakonskem zakonu tiče tega, da izgleduje ta novi zakon, da je odvisnost pravic predvsem pomembna od plačanih prispevkov. Na eni strani tukaj moramo poudariti, da s tem izgledujemo od ene izmed ukrepov in podaljšanje dopustnega obdobja, s katerim nekako izračunamo to pokojninsko osnovo. Kot smo že tukaj prej slišali, oziroma smo že povedali, da se dejansko to proračunsko obdobje, ki se danes je 17-18 let, se podaljšuje na 30, ampak tukaj moramo tako povedati, da se najslabše 3 leta lahko izločijo iz tega sistema. Poleg tega je potrebno tukaj povedati, da gre za postopno, se pravi, da bo letošnje leto, oziroma drugo leto, do 19 let, pol 20, 21, tako da se leto 23, mislim, oziroma 22 izteče to obdobje. Mi smo na ministrstvu oziroma Zavod za pokojninsko in invalidsko zavarovanje pripravo izračun na podlagi lanskih vseh upravičencev, ki so šli oziroma se zajavljali pokojnino, smo vzeli njihove osnove in smo jih preračunali, kaj bi dejansko za njih, ki so imeli 18-letno povprečje, ko smo jim vzeli, kaj bi na njih pomenilo 30-letno oziroma 27-letno. In nekako zaključek vsega tega je, da bi se pokojninska osnova znižala za 6-7%. To je v povprečju. Ampak tukaj, takoj, ko smo mi dali oziroma podaljšujemo to računsko osnovo, pa je potrebno takoj podariti, da se fiksira torej ta odmerni odstotek, ki ne bo več padel. Letošnjo leto smo rekli, da je 79%. Mi rečemo, da v letošnjem letu, če je bo seveda sprejeta ta pokojninska reforma, letošnjo leto je že 80%. Nadalje, v bistvu se ukinja se dosedanje usklajevanje novih pokojnin s pokojninami že upokojeni. To pomeni, da v bistvu ta 151 člen, ki to ima, tukaj se vsako leto svet zavoda izda sklepe, s katerim se uskladijo pokojnine starih in novih upokojencev. In v bistvu vsi tisti stari vedno nekako capljajo za njimi in se tiste pokojnine uskladijo za 0,6% manj. In tukaj dejansko se tudi tega nekako obtepamo, oziroma se tega več usklajevanja starih in novih nekako ne bo več deležno. Se pravi, stari pokojenci in novi bodo enakomerno usklajevanje pokojnine. Kar pa še je zelo pomembno tukaj pojasniti, pa je v bistvu fiksiranje količnika. Se pravi, količnik, ki še vam zdrave, ko mi preračunamo pokojninsko osnovo, ko dobimo recimo 1000 evrov, ne vem, da ima nekaj 1000 evrov splačeno. Vsako leto oziroma obdobje pogledamo 34 let, 1000 evrov nekaj je vedno spodnjenje. Ko dobimo to osnovo in moramo to osnovo preračunati s tem valorizacijskim količnikom. Ta valorizacijski količnik vsako spodnjenje oziroma vsako plačo zniža za skoraj 20%. Na podlagi teh znižanih 20% se vam odmerni odstotek, ki že torej pada, če se vam dodatno zniža za 20%. Tako da govorimo, da te nad mestni stopni zadnji plač, po prvo pokojnino, da pada pod 60%. In v bistvu mi tukaj s tem novim zakonom fiksiramo tudi ta valorizacijski količnik, ki je že s sedanjim sistemom, oziroma danes, v letošnjem letu, da ni cela 7,4, bo fiksirano 0,75, kar že v bistvu dejansko, če preračunamo, dobivamo pokojnine sami, že v bistvu, če preračunamo na podlagi tega novega zakona. V bistvu, na podlagi teh vseh ukrepov, ki smo jih dali v novi zakon, nekako poskušamo narediti pokojninski sistem pravičnejši, se pravi, da bo dejansko vsi tisti, ki bodo torej vlagali oziroma prispevali v svojem aktivnem obdobju več pokojninski sistem, imeli iz tega tudi pokojninskega sistema tudi višje pravice. Tako nekako, kot bi se ta novi sistem več ne dopušča v stonkah, kjer bi se lahko nekateri zavarovanci izbirali oziroma, ne vem, v svojem aktivnem obdobju si lahko, pa naprimer, recimo spet, da rečemo izpeli, ampak jih ne bomo preveč izpostavljali, si lahko 18 let zaporednih plačujejo najvišjo pokojninsko osnovo, po tem obdobju oziroma pred tem obdobjem pa tudi od najnižje pokojninske osnove. V
bo s tem novim sistemom pač tega več ne bo možno in bo dejansko tista plača oziroma pokojnina, ki bi še na funkciji imel nekako odraz plačanih prispevkov.